Pozdravljeni. Danes se bomo pogovarjali o družini in sicer bomo nekako potovali skozi čas. S tem bomo utrdili vse do sedaj osvojeno znanje o družinah. Najprej se bomo ustavili v prazgodovini. Govorili smo, da v prazgodovini še ne poznamo družine v taki današnji obliki, ampak se ljudje združujejo v lovske skupnosti. Lovske skupnosti šteje nekako do 30 članov, njihov glavni namen je, da lovijo skupaj in si pri tem tudi pomagajo. Moški, se pravi, hodijo na lov, skupaj lovijo, medtem ko ženske nabirajo sadeže, skrbijo za ogenj, za dom, za družino, otroke in tako dejansko poteka ta delitev dela skozi celotno obdobje prazgodovine. Če se iz prazgodovine premaknemo proti staremu veku, najprej naletimo na zelo bogato in razvito državo Egipt. No, v Egiptu dejansko je vloga ženske nekoliko drugačna. Vidimo tudi tukaj na tej sliki, da sta si z možem nekako z ramo ob rami, kar pomeni, da je bila vloga ženske kar precej enakovredna moškemu. Govorim predvsem za bogate družine. V bogatih družinah je lahko ženska tudi vladala, bila tudi vojaška poveljnica, imamo celo primere, ko je postala faraonka. Na revnih družinah pa je bila vloga ženske še vedno klasična. Torej, ostajala je doma, bila je gospodinja, skrbela je za otroke in gospodinstvo. Tako da v starem Egiptu lahko ločimo dejansko med vlogo ženske v bogati družini in vlogo ženske v revni družini. V čas starega veka sodijo tudi grške državice in rimski imperij, torej v tem času starega veka lahko govorimo že o klasični družini. Tudi v Egiptu imamo že tako družino, kot jo poznamo danes, se pravi starši in otroci. Ravno tako je pri Grkih in Rimljanih. Občasno so zraven seveda tudi stari starši, no za vse te družine, tako grška kot rimska, je značilno, da je imel glavno besedo oče, se pravi mož, moški. V Rimu so mu rekli tudi pater familias. No, v tej luči dejansko potem lahko omenjamo, da so se šolali zgolj dečki, deklice so bile zapostavljene in odrinjene iz javnega življenja, ravno tako niso smele zapuščati svojih domov. Pri Grkih so lahko ženske odšle ven samo v primeru, da so šle molit v tempelj, medtem ko pri Rimljanih so se lahko udeleževale tudi že različnih javnih prireditev, tako da so imele dejansko ženske v rimski državi malo boljše življenje, malo več pravic kot v grški državici. V srednjem veku se pojavita dva nova tipa družine in sicer bogata plemiška družina, ki živi precej lagodno, razkošno življenje. Dejansko živijo na gradu, imajo številne služabnike, viteze, pomočnike in so ponavadi tudi šolani. Tudi tukaj igra glavno vlogo oče, mož, ko pa moža ni, dejansko grad vodi njegova žena. Otroke šolajo ali najeti zasebni učitelji, včasih pa tudi kar sami plemiči. No, neredko se tudi zgodi, da jih dajo pač na šolanje v samostane. Kmečka družina. Pri kmečki družini pa vemo, smo omenjali že veliko, da so delali od jutra do večera, delajo vsi, otroci so nepismeni, vse do reforme Marije Terezije, se pravi vse do leta 1774, ko je dejansko uvedena obvezna osnovna šola. Takrat kmetje sicer ne prav radi, pač morajo poslati svoje otroke, vsaj za eno leto v šolo. V srednjem veku se plemiški in kmečki družini pridruži tudi meščanska družina, ki pa veliko bolje in bolj zaživi v novem veku. Meščanska družina je dejansko manjša družina, ki živi v mestu, v hiši, hiše vemo, da so ozke, stisnjene druga ob drugo. No, v meščanski družini ima glavno vlogo igra oče. Oče dejansko skrbi za izobrazbo svojih sinov, sinovi postanejo in spremejo kasneje poklic svojega očeta,
medtem ko matere skrbijo za otroke in gospodinstvo in zato tudi šolajo in učijo svoje hčere. V meščanski družini imamo zelo strogo vzgojo. No, drugi tip družine, ki zaživi nekako v novem veku, je pa delavska družina. Delavska družina se uveljavi z razvojem industrije, z industrijsko revolucijo, nekje v 19. stoletju. Delavska družina, že po fotografiji vidimo, je zelo revna, živi v revščini, v slabih pogojih, njihove hiše so majhne, no, v teh hišah so natrpani, veliko število otrok imajo in vsa družina je dejansko delala, bodi si v tovarni, bodi si v rudnikih. Tako da so delali od jutra do večera, šele nekako pred 100 leti so se njihovi življenjski pogoji izboljšali. Na začetku delajo 12 do 16 ur na dan, kasneje pa se njihov delovnik omeji na 8 ur. In smo že v moderni dobi. V moderni dobi je najbolj značilno to, da so ženske vse bolj zahtevale pravice in sicer želijo so biti enakopravne z moškimi, na začetku želijo imeti pravico do ločitve in pravico do lastnine. Spravi, hotele so imeti tudi svoj delež, če so že delane dobile plačilo, so hotele pač ta del plačila tudi imeti ali pa imeti v svoji lasti recimo hišo, no, kaj kmalo zatem zahtevajo tudi volilno pravico, se pravi pravico, da lahko volijo in so tudi izvoljene. Do tega pride po večini v Evropi šele nekje pred 80 leti, ponekod tudi v Jugoslaviji, šele po drugi svetovni vojni. No, danes so ženske enakopravne, vsi otroci morajo obvezno obiskovati osnovno šolo, je pa dejansko stopnja pismenosti in izobraženosti prav zato zelo visoka. Poznamo pa zelo različne vrste družin, od jedrne, recimo to je taka osnovna, ne, oče, mama, otroci, do razširjene družine, kjer so zraven tudi strici, tete, stari starši, pa tudi do enostarševskih družin ali pa reorganiziranih družin, se pravi družin, ki so nekako se preoblikovale. To je to. No, sedaj se boste zbrali eno fotografijo. In tisto družino boste opisali s 5 do 10 stavki. To je vaša naloga za ta teden. Ko opis dokončate, poslikate vaš opis in mi ga pošljete v spletno učilnico. Lep pozdrav!